Vsako leto se vsaj enkrat poigram z mislijo, če je med prihajajočimi avtomobili kakšen takšen, da bi si ga upal kupiti, brez da bi se z njim sploh zapeljal ali pa ga sploh videl prej v živo. A si? Upam, da se boš odpokvaril. Navadno sem ful zahteven in hočem stvari najprej sprobati. No, takšnih novih avtov ni veliko, letos pa eden je. Toyota GR Yaris. Pri Toyoti pravijo, da so se razvoja lotili ravno obratno kot navadno. Za osnovo so vzeli rally avto, potem pa uporabili reverse engineering, torej obratni razvoj in naredili tole bombico. Vse veste, da navadno proizvajalci najprej naredijo navaden model in iz njih potem ta hude športne modele. No, tukaj je pa to nastalo. Poglej tole. Aha, ok, je tudi dezinficiran, da smem sploh noter, da se upam kljuko prijeti. Čeprav je tole Yaris, z navadnim nima nič skupnega. Lažem ima, sprednje in zadnje luči pa tale ogledala. Zadnji je 10 cm nižji, aerodinamika je čisto drugače poštimana in podvozje povsem dirkaško. Pazite to, streha je karbonska in od navadne lažje za 3,5 kg in zaradi tega se je težišče spustilo za 2,5 mm. Ja, cela 2,5 mm, toliko pikolovski so. Še dobro, da sem se ostrigel, pa postrigel nohte in uredil brvi v lepotiljenci, da sem lažji. In po 20 letih je tole prva športna Toyota, ki ima spet 4-kolesni pogon. Ja, že izgleda dovolj brutalno, da verjetno noben med vami ni pomislil, da tole ni resna športna zverinca. Za progo imamo rdečo, grem zdaj peljati, za na cesto je pa pod bela. Sploh ni slišati impresivno, če rečem, da je pod pokrovom samo trivaljni motor, ampak ima 1,6 litra prostornine, pa turbo je in pri Toyoti se radi pohvalijo, da je tako močan, kot so sicer 2.0 turbo bencinski motorji. To je kar prav, ker ima 261 konjičkov in 360 Nm navora. Zelo pomemben pa je še razmerje med maso in močjo. Se veste, nič ti ne pomaga 300 konj v 5 ton težki kanti. Ker je GR Yaris kar 24 kg lažji od navadnega, to pomeni, da je razmerje 1:4,9. Ena konjska moč za 4,9 kg mase. To je zelo hud podatek in seveda dovolj za 5,5 sekunde z mesta do 100. In v praksi je to noro. 4-kolesni pogon skrbi za totalen oprijem. Zvesta se res noro izstreli in tudi beli pospeški poznej so noro impresivni. To kadarkoli pohodeš gre. Pa je gre 230 na uro, kar je za tako majhen avto kar velik. Motor pa v bistvu zadostuje še vsem pravilnikom VRC. Če bo kdo želel z njim voziti reli. Kakšno tehnikalijo glede motorja si pa raje preberite pol v članku, ker je tega preveč, da bi zdaj razlagal, mora tudi kaj uživati, a ne? Je pa po zmogljivosti to, da res en malo večji go-kart. Res je noro. Še celo zvok je tukaj v bistvu dosti dober, glede na samo trivalje. Upala! Tale občutek je toliko dober, da ne moreš verjeti. Dejansko ga totalno vse predvidaš. Ko greš pred ovink, moraš malo hitreje zabrenzati in potem s takim lepim nadzorom greš skozi, da nisem mogel pričakovati česa tazga. Nagibanja skoraj ni, volan je ful fajn, dovolj trd, brenze so fantastične in ko enkrat pohodiš gas, gre tako nadzorovano, da ne bi verjel, če ne bi tega sprobal. Škoda, da je že konc. Ampak dobro, k sreči imamo še cesto pred sabo, tako da. So jo mogli kar iztrgati iz rdeče ven, ker je šlo že kar malo prehiter. V glavnem, tukaj znotraj mi je tudi všeč, ker jasno razkazuje svoj karakter, sedeža sta zelo športna, ampak se mi zdi, da tudi na daljših poteh vse ne bosta neudobna. Tale volan je fajn debel, dost majhen in ima res dober oprijem, pa menjalnik je blizu rok in lepo dela klik, je res natančen. Zadnji pa, za otroke bo najbolj dovolj prostora, ampak vse je jasno, kam GR Yaris mudi taco.
k enemu, ne, ali pa največ 2 potnikoma. Nič, gremo naprej. Še kakšno lahko rečemo o pogonu. V teoriji zmore sklopka prenaša do 100% moči samo na sprednjo ali pa na zadnjo os, čeprav baje v praksi večinoma poskrbi za razmerje 60-40 oziroma 30-70, odvisno od izbranega programa. Normal da več moči naprej, sport 70% nazaj, da avto lahko tudi pomiga z ritko in z njim se da dejansko tudi fajn driftati. Za stezo je pa način track. V tem primeru obe osi dobita enako količino navora, torej 50-50 in takrat je avto najlepše uravnotežen, čeprav nam so dali pa vsem sport, ker je bilo fajn mokro in je rit fajn drsela. Super je za speljevati iz krožnih ven, ker res fajn potegne. Drugače škole je avto noter kar utesnen, tudi dosti temno je, ampak je tak dober občutek, tak zelo kompakten. Podvozje niti ni pretrdo za navadne ceste, se da čisto normalno shajati, pa tudi preglasa ni, če se tako lepo počasi voziš. Ima pa celo head-up display, ne vem, če sem ga že kdaj videl v tako majhnemu avtu. Evo, še en dokaz več, da je to res avto za voznike, za one, ki skozi gledajo na cesto, kako bojo položili ovink. Drugače smo pa na predstavitvi v Italiji, so kar zelo striktni pri svojih ukrepih, ampak vseeno nam dovolijo več, kot bi nam doma. Doma nam verjetno sploh ne bi dovolili nič. Enač, sem vesel, da bi dobro izbral, če bi tole izbral kar na slepo. Očitno imam res dober okus, ker avto je res zakon. Eden najboljših v zadnjih 10 letih. Če dobro pomislim, je v bistvu eden najboljših, kar sem jih sploh kadarkoli vozil v svoji zdaj že kar bogati karieri. Je pa res, da ne bo poceni, se to je logično. Okrog 40 000 evrov bo treba odšteti zanjo, ampak za to bo pa res treba začeti šparati.